Na Solinah v okolici mesta Kadiz na jugu Španije se peščica obrtnikov še danes ukvarja s tradicionalnim pridelovanjem soli. Gre za več stolet stare tehnike, saj so sonce in vetrove, ki pihajo iz Severne Afrike, znala s pridom izkoristiti že ljudstva, ki so na območju Sredozemlja živela že več kot tisoč let pred Kristusom. Verjamem, da se bo sol iz Kadiza z nekaj časa s tukajšnjim načinom pridelave ter z dobrimi podnebnimi razmerami seveda vrnila k svojemu nekdanjemu sijaju. Z obrtjo se danes na tem območju preživljajo le še štirje proizvajalci, med tem, ko jih je bilo na začetku 20. stoletja aktivnih okoli 160. Dejavnost je bila nekoč zelo dobičkonosna, saj so sol iz Kadiza izvažali tudi v Ameriko, vse dokler ni iznajdba hladilnikov občutno zmanjšala potrebe po soli za konzerviranje živil. Kljub temu kuharski mojstri menijo, da ta tradicionalno pridelana sol jedem daje poseben okus. Zame je to ena najčistejših soli, kar se tiče okusa. Ne gre le za okus, saj so uporabljamo na več načinov, za soljenje rib, da izboljšamo juhe, da izboljšamo omake in da jedi resnično izpopolnimo. Tekstura te soli je popolnoma drugačna od drugih soli. Ne gre le za teksturo, ampak tudi za okus, ki ga pusti v ustih. To sploh ni podobno običajnim solem. Oživitev tradicionalne obrti sodi med številne pobude, s katerimi želijo lokalni prebivalci vdihniti novo življenje več kot 10.000 hektarjev velikemu naravnemu parku, kjer se nahajajo tudi soline. Gre za območje, ki je znano po svoji biotski raznolikosti, zato privabi tudi veliko ljubiteljev narave, fotografov in okoljevarstvenikov. Te soline so pravi uničevalci ogljika. Proizvajajo kisik, so območja z rekordno biološko proizvodnjo na svetu. Hkrati gre za kraje, kjer obstaja harmonično sožitje med ljudmi in naravo. Tako proizvajalci kot tudi mnogi kuhari sicer upajo, da bodo soline v prihodnosti privabile več pozornosti in da se bo kakovostna ročno pridelana sol znašla tudi v najprestižnejših restauracijah po vsem svetu.